V bogati zbirki odličij olimpijskemu prvaku iz Pekinga manjka le še medalja z evropskih prvenstev. Kozmus je pred odhodom v Cirih jasno povedal, da ga zanima le uvrstitev na zmagovalni oder. Je zadovoljen bi bil s kolajno. Ampak je pa dejstvo, da, so, torej, da je kar gužva, torej kar dost atletov računa na to kolajno in treba bo pokazati tistim trenutkom pač največ, kar znam. Za zlato se bosta po njegovem mnenju udarila Madžar Pars in Poljak Fajdek, sam pa naj bi se potegoval predvsem za bron. In kaj od njega pričakujejo na ključni mimoidoči? Primožu želim vse najboljše in verjamem, da bo uspešno zastopil našo državo. Pričakujete kolajno? Seveda. Neč ne bo. Zakaj menite tako? Zato, ker ni dost pripravljen. Težko bo. Težko bo, težko. Ste ga kaj spremljali v letošnji sezoni? Maga, lej. Upamo, da bo. Kozmus ocenjuje, da bo za kolajno potreben met okrog 80 metrov. Njegov izid sezone, ki ga je pred kratkim dosegel v Celju, pa znaša 77,44 metra.